Pani Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zopet smo v eni oddaji Pot poti. Tukaj nas je pot pripeljala v župnijo Ivančna Gorica in pozdravljam tukaj še kaj župnika Jurija Bokova, živi v naši domači oddaji Pot poti. Pozdravljam tudi jaz vaše gledalce. Morda bi vas na početku prosil, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili, oziroma povedali, kje sem danes jaz vaš gost in morda kakšno besedo tudi se rekli od kapeli, iz katera tudi ta vodaja poteka. To je vse to, da sem Jurij Zadnik, ki sem četrto leto župnik tukaj v Ivančni Gorici. Sicer sem doma iz Čateža v Savi. Tam sem pred 21 leti imel novo mašo.
Kot dan sem bil na Brezovici pri Ljubljani in pa v Zagorju, 11 let na to župnik na Ježici v Ljubljani. Tako, torej, nahajamo se v kapili Svetega Duha, ki v podobi navdihuje Devico Marijo, obnesta še predstavnika meniškega življenja, kajti to podobo slikarja Peglova je župni podarila stična, samostan, empatija. In torej, v tej kapili se dogajajo dnevne bogoslužje, dnevne svete maše, skozi vse leto. Kakšen je pa utrip župnije Ivančne Gorice? Župnija Ivančne Gorice je mlada župnija, letos odhajala v 25-letnico. Prej je bila del stiške župnije in prvo današnji dan, 22. marca 1992, je ljubljanski nadškof Aleksij Šuštar blagoslovil gradbišče in temeljni kamen tukajšnje cerkve svetega Jožefa. Zato bo jutri pri nedeljski sveti maši ob 10. imeli tudi bolj slovesno bogoslužje, bili bodo vsi trije zbori, mešani otroški in dekliški, spremljeno je bo nekaj instrumentalistov, v sveti maši bo imeli malo bogostitve ob pecivo in kozarčko pijače. Vsekakor moram tako omeniti očeta naše župnije, kot rečemo, monsenjorju Jožetu Kastelicu, ki je bil prvi župnik te nove župnije. Po njegovi modrosti in spretnosti je tako rekoč iz nič nastalo to, kar sedaj lahko vidimo, ta duhovno-pastoralni center. Na začetku je bila župnija brez cerkve, brez župnišča, brez učilnic, začelo se v opuščeni gostilni in pa prostorih nekdanje klavnice, no in potem se je v nekaj letih po res menedžerskih sposobnostih gospoda Jožeta na tej čudoviti in gozantni lokaciji tukaj začela graditi in v nekaj letih je svetišče nastalo in bilo tudi izplačeno, kar je sploh nekaj neverjetnega. Torej, župnija je mlada in v kraj se stalno preseljujejo novi prebivalci, kar pomeni nekakšno odsotnost tradicije. Vedno srečamo koga novega. Mnogi žal ne pridejo do cerkve, tako da župnijska struktura nima pravih korenin. Zato včasih trpi ta občutek pripadnosti župniji. Hkrati pa to pomeni tudi številne izzive za sodobnejšo pastoralo, saj nismo tako vezani na navade, na stare vzorce, ki bi jih morali presegati. Upravljate še tudi dve podružnici cerkve, kateri sta to? To sta podružnici svete Margete v Črnjelem in svetega Tomaža v Spodnji Dragi, kjer sta sveti maši samo občasno in pa zažegnani. To vam pomaga pri pastoralnem delu? Torej, pri meševanju, spovedovanju, obiskovanju bolnikov in podobno še vedno rad pomaga tudi gospod Jože, ki je sedaj upokojen in živi na svojem domu. Sicer pa ima župnija dve katehistini in pa seveda večje število animatorjev, bodi si za birmanske skupine ali pa potem za oratorij. Sam se močno zavedam pomena skupin in skupnosti v župniji, saj le taka živa občestva lahko ustvarjajo tudi živo župnijo. In še kako vidim tudi nujnost prehoda od te povprečne množice vernosti k osebni veri in pa prav tako je nujen ta premik od zgolj katehez za otroke, vse večjo potrebo po katehezi odraslih. In vse to se med seboj, vem, da tesno prepleta in mogoče omenim te tri oblike, ki so trenutno aktualne v naši župniji. Imamo skupnost pokrstnega katehumenata, ki je nastala po katehezah za odrasle, ki so bile oznanjene. Ta pot je nekoliko zahtevnejša, se je mlade in odrasle zbira dvakrat na teden, se pravi ob bogoslužju Božje besede in pa Evharistiji, a vidim, da tudi na duhovnem področju velja tisto splošno načelo, kolikor vložiš, predvsem je tukaj za ta stvar časa, ne, koliko razkiraš, toliko
tudi dobiš. In sam zase vem, da prav v taki skupini imam, kako potem tudi najtesnejše sodelavce, ki so dvaš ljudje, ki so blizu duhovnika. Potem lani smo imeli veselni misijon, ki smo ga imeli skupaj še s sosednjimi tremi župnijami. Oblika je bila sicer bolj klasična, pa vendarle nastali sta kot vsak misijona dve zakonske skupine. In to je velika, se zda še premalo izkoriščena priložnost za mnoge pare, ki si lahko prav po zakonskih skupinah dajo drug drugemu spodbudo. Predvsem, ko gre za odnos odprtosti do življenja, ko si lahko svetujejo, izmenjajo svoje izkušnje, svoje mnenje glede zakonskega življenja, starševstva, problemov otrok in podobno. Sedaj pa se naša župnija pripravlja na posvetitev Mariji. Po petih katehezah za odrasle, ki jih je imel italijanski teolog Mirko Agrede, bo, kdo bo želel, sebe ali pa svojo družino posvetil Marijinemu bezmadežnemu srcu. In to je še bolj takrat splošna, neobvezujoča oblika krščanstva, ki lahko nagovori vsakega, vsakemu seveda lahko pomaga, kdo želi obnoviti krstne obljube in potrditi svojo vero, svojo pripadnost Mariji, kajti njen edini cilj je vsakega izmed nas pripeljati k Jezusu. No in župniji poskušamo dati še večjo težo tudi srečanjem staršev verukarjev. Predvsem v teh zadnjih letih tako zbiramo starše verukarjcev in birmacev, čeprav doživljajo sprvo to kot nekakšne sestanke, ljudske sestanke, ampak počasi čutijo, da je namen teh srečanj, da bi resnično utrdila njihovo vero, njihovo poslanstvo, ki ga imajo kot zakonci in starši, da bi se veselili pa zapravo tega poslanstva. Župniji imamo veliko ustvarjalnosti, zato pripravljamo lepo praznovanje, pa naj se bodo to ta redna skozi leto, ali pa, ko gre za pripravo farnega dne, ali pa priložnostne koncerte in pa predstave. Kdo je sveti Jožef, ki je tudi varuh naših družin, cerkve je tudi posvečena njemu, čeprav v svetem pismu ni veliko krat omenjeno? Ja, sveti Jožef je tak preprost, zadržan svetnik, ki pa nam ima veliko povedati, torej nedvomno je velik priprošnik in naša mlada župnija ga je pravzaprav na demokratičnih volitvah izbrala za svojega zavetnika in premalo se zavedamo pomena in moči, ki ima ta mogočni priprošnik in varuh. Že nastanek župnije in v nekaj letih postavljene cerkve z vsemi temi prostori z župniščem priča o njegovi podpori, ki je zavetnik delavcev. Stroški so se skoraj sproti poravnavali, kljub temu, da ima cerkev vso opremo, razen cerkvene klopi, zato zbiramo denar sedaj, pravzaprav nimamo nobenih dolgov. In ko je sveti Jožef, ker je on priprošnik tudi v smrtni uri, smo v zadnjih letih postavili tudi poslovilno vežico in pa novo pokopališče tukaj v cerkvi, kajti tako razvijajoč kraj, kot je Majčna Gorica, ni imel lastnega pokopališča. Kdo vam pa ureja ta lepa kletnitska glasila, naš krmar? No, to sem predvsem pravzaprav sam, ker je ta to oblika pravzaprav župnikove komunikacije z ljudmi. Ime smo župnijskemu listu dali lani, izhaja iz pesmi v čast svetemu Jožefu, nekaj v drugi kitici omenjamo, da je on naš krmar. Obrazec v številkah poezije na večjih stranih in v barvi, pa je seveda tudi več prispevkov naših feralov. Nahajamo se v naši župnijski cerkvi svetega Jožefa, torej središče naše cerkve je Jezus Kristus, zato je v središču križ. Spodaj pa je podoba Jožefa, ki je dar stiške obatije, kajti izhajamo iz njihove župnije in pomagali so nam pri začetkih. Mogoče največja znamenitost naše cerkve so
dela akademskega slikarja Tomaža Perka. In to sta podobi Božiča in obiskanja treh modrih, potem postaje križevega pota, ki so uprizorjeni s te sodobni načini trpljenja, kako vidimo ljudi v uniformah, ljudje, ki so zapiti, ki se zabavajo, ki se jim mudi, ker nimajo časa in tako doživljajo to sodobno stisko in v teh podobah se danes gotovo lahko najde marsikdo. Križopot se potem konča z Jezusovo smrtjo, teda zadnja postaja, je potem vstajenje in zato imamo na vaši desni upodobljen trenutek, ko Jezus učencem v Emausu ob kruhu razodene, kdo je, takrat ga spoznata in Evharistija je središče našega življenja. Zanimivost naši moderni sodobni cerkvi so tudi razbarije, ki jih je ustvaril Jože Trontelj. Sprva je bil kot hišnik v samostanu v Stični in je odkril, da ima en poseben talent. No, in tako sta se z župnikom Jožetom dogovorila, da iz kornine oreha izdela oltar. In tako je nastala lesena mogočna skulptura, kjer Jezus Kristus izstal iz zemlje, dviga Božje ljudstvo in prav na oltarju se dogaja to odrešenje. Tako so narejeni tudi ambon z znameni evangelistov. Trenutno je malo umaknen, ker je premičen krstni kamen in pa svečnik, prav tako je vse delo Jožeta Trontlja. Njegovo delo je pravzaprav tudi ta trpeči, bičani Jezus Kristus, ki ga v postnem času prenesemo pred oltar, da nas spominje na Jezusovo trpljenje. Prej ste menili kateheze za mladino, odrasle. Kako jih ljudje sprejemajo? Torej, čuti se na zadržanost. Včasih kdo od staršev pravi, a bomo zdaj mi hodili k veruku. Nekateri pa že čutijo, da je vendarle potrebno nagovoriti najprej starše, kajti še vedno so starši prvi kateheti s svojim otrokom in to, kar otroci vidijo kot zgled pri svojih starših, to posnemajo in je to najpomembnejše pravzaprav na njihovi poti vere, zato čutim to potrebo, da se ukvarjamo z njimi. Vesel sem, da se tudi mladi odzivajo na ta vabila cerkve, tako da imamo simpatično mladinsko skupino, radi pridejo skupaj in tudi radi pomagajo pri teh raznih županskih dogodkih. Kdaj imate pa pri vas svete maše? Torej, nedeljske svete maše so vedno 8 in 10. Skozi vse leto, večerne pa se premikajo z ozirom na čas, torej v zimskem času je ob 7, v letne ob 7, prav v poletnih mesecih je pa sveta maša ob 8 zvečer. Občasno pa tudi ob 8 zjutraj, ob sobotah, ob praznikih pa občasno ob 9 pa zvečer. Kaj bi poporočili srce naših gledalcev na koncu te zanimive oddaje, morda kot bodo poromali v Stično, bodo lahko se tudi pri vas ogledali lep sodobni križev pot cerkev? Tudi cerkev obiščajo mnogi romari, prav zaradi slik akademskega slikarja Tomaža Perka, predvsem je to križev pot, ki v svojih podobah pokaže nas današnje načine trpljenja ljudi. Tudi sicer je cerkev in predverje vse opremljeno s slikami Tomaža Perka, tako na levi spredaj
vidimo rojstvo oziroma obisk teh modrih in na desni Emaus, kjer se Jezus razobjene učencema. Posebnost naše župnije pa je pravzaprav tudi ta kapela in sicer v zadnjih letih še posebej zato, ker imamo v njej relikvije svete Bakite, to je črnske svetnice iz Afrike. Kot sužnja je veliko pretrpela, a v njenem srcu ni ostala nič maščevalnosti, sovraštva. Ko je spoznala Kristusa, je kot katehumena prejema zakramentov uvajanja doživela najsrečnejše trenutke svojega življenja in čeprav brez šol in posebne do starosti, tudi brez družine, brez staršev, je postala žena polna življenjske modrosti in predanosti Jezusu. Papež Benedikt XVI jo je imenoval svetnica upanja. Pri krstu je dobila ime Jožefina, zato je na nek način še posebej povezana tudi z nami, torej smo edina župnija v Sloveniji, ki imamo njene relikvije in tudi se do nje prihajajo posamezniki in skupine na sobišče in se ji priporočijo. In mogoče tako v spodbudo še to o njej, torej v želji, da glas o usmiljenem Bogu doseže tudi zadnji kotiček zemlje, je svetnica, katere priljubljenost nezadržno raste, vse povsod zanimivo, tudi film o njenem življenju, je mogoče dobiti tudi v slovenščini, se sinhroniziran. In Božja previdnost je kotira, da je po svoji relikvi nenehno prisotna tudi med nami in nas spominja, da je Bog naše edino upanje. V zavest nam kliče, da le čista srca, osvobojena za mir, nasprotovan in krivice, lahko dosežejo notranji mir, kajti sama je doživela toliko hudega, ampak ni v sebi zadrževala ali negovala nobene maščevalnosti, nobenega sovraštva do nikoga. Samo ta pot odpuščanja namreč omogoča, da se posameznik in skupnosti dvignejo iz tega močvirja krivde in sodb, ter uresničijo svoje vzvišeno poslanstvo občestva Božjih otrok. Brati in sestre, smo in ljubezen, je res najpomembnejša. Kmalu v slovenščini izide tudi knjiga, v kateri bo njen dnevnik, pričevanja o čudežih na njeno priprošnjo in kaj so papeži o njej povedali. Ko ste slišali spoštovane gledalke in cenjene gledalce, veliko zanimivega boste lahko videli v župniji Ivančna v Goricah, to si gospod Župnik Jurij povabil. Jaz se gospodu Župniku Juriju v koncu oddaje zahvaljujem za plemenite misli, ki je podelil z našim gledalci v življenju in želim mu milo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa. Poslovili se bomo pa z tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, ko bomo pa naslednji oddaji pri naših stolnicih v Italiji. Hvala ti, o moj Gospod, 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 da nam sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje, razsvetljuje podsek tisti, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvezde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, so kakor moje sestre. Hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi. Hvala ti, o moj Gospod, in jih dal vsem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani.
za pogubne utrpljenju. Hvala ti, o moj Gospod, ti odpuščajo ljubezni. Hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir im, o Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, oživljanje začeli se. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. I za našo sestro smrt, i očutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dan je vsem ljudini. Hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok. Hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in pomenim sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod.